Tekma je bila zelo težka, zelo je bilo vroče. Sicer tekma ni v ničem odločala, bili smo že prvaki, ampak smo si želeli zadnjo tekmo zmagati, da lepo zaključimo to prvenstvo in mislim, da smo imeli veliko težav, veliko problemov letos, ampak smo bili skupaj kot ekipa vedno in si zaslužili zmagati ta naslov. Enkrat bi se zahvalil ekipi pa trenerju in staršem.